Lepo pozdravljeni. Po izvolitvi Karla Erjavca za predsednika Desusa je vodstvo stranke danes razpravljalo o političnih razmerah in položaju Desusa v vladi. V politiko se ne vračam zaradi položajev, da bi bil še sedmič minister ali kakšne podobne ambicije, ampak zato, ker bo Desus naslednje leto praznoval 30 let obstoja in ne glede na vse, kar se je letos dogajalo, mislim, da je naša dolžnost in zaveza, da stranko popeljemo na tiste pozicije, ki jih je že zasedala v slovenskem političnem prostoru, je Erjavec dejal po razglasitvi kongresnih izidov. Stranka je bila sicer najbolj uspešna na volitvah potem, ko je sodelovala v desno-sredinskih vladah, v levih vladah pa je počasi izginjala. Potrebujemo pač nadaljevanje tega pogovora glede na aktualne politične razmere, ker očitno bo treba tudi sprejeti določene odločitve. Kot predsednik stranke ne nameravam sodelovati v vladi Janeza Janše, to sem mu tudi povedal na pogovoru. Jaz mislim, da se kaj dosti ne bo spremenil, če je gospod Erjavec pameten, ne bo šel za ministra, ker bi s tem zrušil vse ostalo in tiste koncepte, ki so jih delali. Mislim, da spremembe ne bo, da KUL bo še zmeri ostal KU, L bo odpadel, zmeri BL. Kot je znano, smo vse štiri stranke opozicije izrekle gospodu Damjanu podporo. Je pa res, da se gospod Damjan včasih obnaša kot vegetarijanec na kolinah. Se pravi, da pravzaprav ne vemo čisto dobro, ali je resen v svojih namerah, ker pač v vsakem intervjuju pove, da bo najbolj srečen, če bo nekdo drug. Moram reči, da v teh zahtevnih časih vendar rabimo izkušene politike. Je pa seveda potrebno zdaj in Karlu Erjavcu, to je moje mnenje, in stranki Desus da čas, da premislijo in da potem oni usmerijo svoje poglede, kako naprej. Od danes je obvezno redno testiranje zaposlenih v zdravstvu in domovih za starejše na okužbo z novim koronavirusom s hitrimi testi. V bolnišnicah in zdravstvenih domovih so ga uvedli že prej, zato je pri njih večinoma utečeno. V celjski bolnišnici so s hitrimi antigenskimi testi prejšnji teden opravili 1116 testiranj. Od tega je bilo 148 testov pozitivnih. Več Tatjana Filipič. Za prepoznavanje okužbe z novim koronavirusom obstaja več načinov, med drugim tudi antigenski testi, ki jih širša javnost pozna kot hitre teste. Kot pravi strokovni direktor Splošne bolnišnice Celje, Franc Vindišar, so teste pridobili v zadostnih količinah. Zadostujejo za kar nekaj tednov, rezultat pa je znan bistveno hitreje kot ob testiranju z molekularnimi testi. Primarno smo jih uporabili seveda za spremembo zdravstvene obravnave v urgentnem centru in tudi pri reševanju vdorov v naše bele cone. Medtem, ko se je postopno redno testiranje med zaposlenimi v zdravstvu in domovih za starejše začelo že v preteklih tednih, pa je od danes skladno z odredbo tudi obvezno, tako v bolnišnicah, zdravstvenih domovih in domovih za starejše. V nadaljevanju bomo pa v skladu s to odredbo seveda te teste porabljali tudi za testiranje zdravstvenih delavcev. Po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje so med zaposlenimi v zdravstvu doslej potrdili že skoraj 7000 okužb. Kako pa so se s tem spopadali v Splošni bolnišnici Celje? Zapravo, ko se je pojavila okužba na oddelku, je naša služba za preprečevanje in obvladovanje bolnišničnih okužb opravila anketiranje na oddelku, pripravila predlog, kdo se testira in pravzaprav to smo že izvajali do sedaj. Kot je nedavno pojasnil minister za zdravje Tomaž Gantar, so doslej z množičnim testiranjem zaposlenih v zdravstvenih ustanovah in domovih za starejše s hitrimi testi ugotovili do 5% okuženih. Glede na odredbo o začasnih ukrepih na področju organizacije zdravstvene dejavnosti zaradi obvladovanja COVID-19, pa tistih zaposlenih, ki so okužbo že preboleli, ni potrebno testirati.
Iz UKC Ljubljana pa sporočajo, da so hitre teste pri zaposlenih začeli uvajati 30. novembra. Prejšnji teden so pri skupaj približno 500 testiranih potrdili 12 pozitivnih brisov, od katerih so jih 10 potrdili s PCR testom. V zadnjih 14 dnevih so okužbo dokazali pri skupno 247 zaposlenih. Glavnino zaposlenih v UKC Ljubljana bodo sicer testirali v tem tednu. Koliko postelj v UKC Ljubljana je zasedenih in kakšno je stanje v bolnišnici, pa več Luka Gorenjec. Razkorak med novo sprejetimi in odpuščenimi bolniki s koronavirusom v slovenskih bolnišnicah nam ne prinaša posebnega olajšanja. Stanje je vsekakor daleč od tega, da bi bilo ugodno, saj so zadeve podobne kot pred dnevi. Večina postelj namenjenih za zdravljenje bolnikov s COVID-om je zasedenih. V petek smo imeli 1073, v soboto se je povečalo na 1105 in tudi danes imamo enako število bolnikov v bolniških oddelkih. Trenutno je v UKC Ljubljana hospitaliziranih 341 bolnikov. Še vedno je hospitaliziranih več moških kot žensk. Starostni razpon bolnikov pa se giblje med 17 in 93 let. V intenzivnih enotah UKC Ljubljana je na 5 lokacijah hospitaliziranih 60 bolnikov. Preko vikenda je bilo sprejetih 50 novih bolnikov, od tega kar 10 v intenzivno enoto. In tudi tukaj razpon v bistvu starosti je od 44 pa do 74 let. Če bodo hospitalizirani preživeli, se postavlja vprašanje, kakšna bo kakovost njihovega življenja po okužbi. Vedno več je podatkov, da določene spremembe ostajajo v pljučih tudi še več mesecev po preboleli okužbi. V UKC Ljubljana so v minulem tednu začeli z rutinskim testiranjem zaposlenih na posameznih oddelkih. Tako da je bilo od petka do včeraj v kliničnem centru pozitivnih 50 zdravstvenih delavcev. Nekaj jih je bilo simptomatskih, nekaj je bilo v bistvu asimptomatskih oziroma še brez razvite klinične slike bolezni. V luči tega se pojavljajo težave v zvezi z zagotavljanjem ustrezne oskrbe. Tukaj so obremenitve zelo velike, ne samo pri medicinskem osebju, ampak tudi pri podpornih službah, brez katerih ne bi mogli zagotavljati oskrbe. Prav gotovo smo vsi, ki delamo z bolniki s COVID-om, najbolj nestrpni, da bi prišlo do hitrega upada števila okuženih, česar žal v teh zadnjih tednih ne opažamo. Ko se bo enkrat začel trend zniževanja okuženih, bodo postopoma začeli opažati upad števila bolnikov najprej na navadnih oddelkih, potem pa na intenzivnih enotah. Ljudje, ki sedaj redno delajo s COVID bolniki, bodo lahko šli delati nazaj v svoje matične ustanove. Zaradi tega zavedanja se vsi zdravstveni delavci toliko bolj trudijo, da ukrepe upoštevajo tudi izven delovnega časa. Virus se še vedno širi v domovih starejših. Aktivno je trenutno okužbe med oskrbovanci 2723, med zaposlenimi pa 1101. Nataša Slejko iz DSO Nova Gorica sporoča, da so obiske v tem domu začeli danes prejemati oskrbovanci, ki so že preboleli okužbo. Drugim, ki okužb še niso preboleli, omogočajo obiske v varni sobi. S tem so začeli že 20. novembra. In vam lahko rečem, da je v naš dom posijalo en žarek upanja, da bom rekla, te težke dneve, ki so za nami, nekako nam ti dnevi, ki se bodo zdaj bližali proti praznikom, omogočajo tudi vesele trenutke. Moram reči, da v bistvu so tu primeri dobre prakse, kar čutimo tudi na strani svojcev in posebno naših stanovalcev, ko so zdaj že mesec, več kot mesec in pol zaprti. Zdaj so jim mesec po sobah zaprti, kako hudo je za njih, ko v bistvu so ti socialni stiki prekinjeni, velika večina od njih nima možnosti uporabljati, bom rekla, mobitela oziroma teh naših sodobnih naprav. V bistvu nas vsak teden testiramo zaposlene, kar se tiče postanovalcev, jemljemo pa v bistvu simptomatke. To je, na primer, pa zjutraj zdravnica preveri stanje in v bistvu naroči odvzem brisa pri stanovalcih, ki izkazujejo znake okužbe.
Nadaljujemo s številkami. V nedeljo so v Sloveniji ob 1751 testih potrdili 480 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je bil tako 27,4%. Umrlo je 52 ljudi. Delež pozitivnih je približno enako kot v soboto, ko je bil 27,5%. V bolnišnici je 1301 oseba, od tega 196 na intenzivni negi. V Sloveniji je trenutno okoli 20.500 aktivno okuženih, a realne številke so precej višje. Inštitut Jožef Stefan, ki pripravlja projekcije širjenja bolezni COVID-19, ocenjuje, da so trenutno okuženi okoli 4% prebivalstva oziroma približno vsak 25. prebivalec Slovenije. Če ljudje ne bodo bolj dosledno upoštevali ukrepov proti širjenju koronavirusa, bi lahko drugi epidemični val trajal do marca, je ocenil direktor NIJZ Milan Krek. To pa pomeni, da bi nas lahko takoj po koncu drugega zajel še tretji val, ki se obeta spomladi. Krek zato poudarja, da je vsak človek, ki ostaja neokužen, pomemben. Krek je že poleti napovedoval močan drugi epidemični val. To napovedovanje je imelo za posledico kar nekaj groženj, ki sem jih dobival, je dejal Krek. Zadnjo grožnjo smrtjo je sicer dobil v petek. Po njegovi oceni vlada ni zamujala pri sprejemanju ukrepov, ampak se ljudje dejansko manj držijo ukrepov kot spomladi. Verjetno so zaradi uspešnega soočanja s pomladanskim valom epidemije mislili, da bo prav tako preprosto obvladati jesenski val, a je ta bistveno močnejši, zato zahteva še bolj dosledno izvajanje preventivnih ukrepov. Mesec december je znan po številnih prometnih nesrečah, ki jih prepogosto povzročijo opiti vozniki. Da bi bile naše ceste varnejše za vse prometne udeležence, letos že petič po vrsti v okviru akcije Slovenija piha 00, voznikom sporočajo, da so opiti vozniki nevarni vozniki, pa tudi, da ima vožnja pod vplivom alkohola in drugih psihoaktivnih snovi lahko resne posledice za voznika, njegove sopotnike in ostale udeležence. V prometu. Več Pija Porenta. Policisti v času preventivne akcije izvajajo poostren nadzor, poleg tega pa bodo izvajali tudi preizkuse s sredstvi za hitro ugotavljanje prisotnosti drog v organizmu. Akcija bo potekala do 31. decembra. V tem času seveda kot vedno beležimo nekoliko povečano število prometnih nesreč, kjer je dejavnik tveganja alkohol, poleg tega pa tudi statistika v času izvajanja teh omejitvenih ukrepov zaradi epidemije kaže na to, da pa vendarle kljub neke zmanjšanje števila prometnih nesreč, vožnja pod vplivom alkohola še vedno večji problem in celo procentualno v vseh prometnih nesrečah to število raste. Akcijo koordinira Javna agencija Republike Slovenije za varnost prometa, ki je tokrat k sodelovanju povabila tiste, ki so prvi posredovalci na kraju prometne nesreče in neposredno po njej, reševalce, zdravnike, policiste in gasilce. Namen te akcije je v tem času je predvsem, da pozivamo vse udeležence v prometu, voznike, k ničelni toleranci uporabe alkohola. Po podatkih agencije je do konca letošnjega novembra v 1256 prometnih nesrečah povzročenih pod vplivom alkohola umrlo 26 oseb, 113 je bilo hudo in 439 lažje poškodovanih. Udeležence v prometu smo povprašali, kakšen je njihov pogled na vožnjo pod vplivom alkohola. Ti pa nikakor ne bi, to se mi zdi pa res neki, da ne pomisliš na sočloveka, že sam sebi lahko škodiš, kaj šele drugim. In to je zelo pomembno, da pazimo tudi na druge. Je pa seveda res, da tisti vozniki, ki so pod vplivom alkohola, da slabše zaznavajo razdaljo, zoža se jim zorni kot, imajo slabše ravnotežje, kar zagotovo vpliva tako na svojo vožnjo kot na druge udeležence v cestnem prometu. V okviru akcije, ki jo bodo izvedli skupaj z Ministrstvom za zdravje, bodo voznikom, ki bodo napihali nič, izročili vstopnico za tradicionalni koncert Slovenija piha nič. Predlagale bi vsem državljanom, da vozijo trezni, izključno trezni, kar pomeni, da če se odločijo za vožnjo, da že pred tem poskrbijo, da bodo uporabili druga prevozna sredstva, kolikor bojo zaužili alkohol.
prepovedane droge in druge psihoaktivne snovi. Vsaka tretja smrtna žrtev na slovenskih cestah je posledica zlorabe alkohola. V prvih 11 mesecih letošnjega leta je policija ugotovila 11.277 kršitev z področja alkohola, v enakem obdobju lani pa 12.358. Zapis znanega ginekologa in porodničarja Stanka Pušenjaka, da naj bi bili lahko 2/3 žensk po cepljenju vsaj nekaj časa, morda pa trajno neplodni, je v nedeljo hitro zaokrožil po družbenih omrežjih. Na objavo se je odzvalo več strokovnjakov z področja imunologije, mikrobiologije, biokemije in infektologije. Navedbe so po njihovih pojasnilih neresnične. Porodničar Pušenjak je danes dodal, da je zgodba s tem zanj zaključena, vsem prizadetim in prestrašenim ter zaskrbljenim pa se je iskreno opravičil. Kljub vsemu si močno želim, da bi dajalci informacij o epidemiji in epidemičnih ukrepih zvišali raven komuniciranja in standarde za potrjevanje in uvajanje vseh postopkov, med katere sodijo tudi cepljenja. Tako bi se vsakršni dvomi v pravilnost in poštenost slednjih sproti odkrito in transparentno rahljali v enakopravnem dialogu z javnostjo, je še dodal. Temeljne človekove pravice in listina, ki jih opredeljuje na evropski ravni, niso nekaj samoumevnega, saj v Evropski uniji še danes obstajajo številni primeri politične, verske, rasne in spolne diskriminacije, ki jih je potrebno nasloviti in odpraviti. Kakšne pa so prednostne naloge strategije za čim boljšo uveljavitev listine Evropske unije o temeljnih pravicah, si poglejmo v naslednjem prispevku. Listina Evropske unije o temeljnih pravicah je bila razglašena pred natanko 20 leti. Da bi poudarili njen pomen, kakor tudi slovesno obeležili okroglo obletnico in nakazali, v kateri smeri bo šel razvoj na tem področju, sta Evropska agencija za temeljne pravice in Evropska komisija organizirali spletno razpravo, kjer so sodelujoči ocenili vlogo in pomen listine v današnjem času. So it is a timely moment to underline that the charter was a milestone for the European project. With the Charter, we have made a clear shift from the EU being primarily an economic venture to a union built on shared values and fundamental rights. Namen pravno zavezujoče listine je namreč, da omogoči tako imenovanim neodtujljivim pravicam večjo zastopanost v vsakdanjem življenju Evropejcev. Slednje bi preko institucij na različnih ravneh in pravil vplivalo tudi na evropske vrednote, saj bi v središče procesa odločanja postavilo posameznika. Listina namreč 11 let po vstopu v veljavo predstavlja sodoben in močno potreben katalog človekovih pravic, sestavljen iz 7 poglavij, ki se dotikajo prav vseh aspektov življenja posameznika. But there is no time for complacency. The rights and principles enshrined in the Charter are far from being a reality for all. Every day in Europe, people are victims of discrimination, hatred and violence. Listina je od leta 2009 ključen instrument, ki je omogočil implementacijo temeljnih pravic vsakega Evropejca na ravni držav članic, kakor tudi na evropski. Zaradi tega je prišlo do sprememb tudi v zakonodaji, saj je temeljne pravice potrebno zaščititi in jim omogočiti široko polje delovanja. And beyond a limited awareness, also a limited application. One of the important things about the Charter is the way it engages right across the families of human rights. Civil and political rights for sure, but also socioeconomic dimensions of human well-being. And that second dimension has been much underused. Vendar pa delo še zdaleč ni končano, saj se svojih pravic zaveda zelo malo Evropejcev. Popularizacija, okrepitev in učinkovita uporaba listine Evropske unije o temeljnih pravicah namreč niso samoumevne, kot bi se zdelo na prvi pogled. Zato je potrebno nekaj drugega. In the same way, judges may rely on the charter in order to prevent public authorities from acting as an Orwellian big brother who watches over everything that we do online and offline. Izzivi in priložnosti bodo neposredno vplivali na življenja skoraj 450 milijonov Evropejcev. Nastopilo je namreč novo obdobje temeljnih pravic, ki zahteva napore vseh, ki si prizadevajo za uveljavitev pravic predvsem ogroženih skupin prebivalstva. Zato pa sta potrebna čas in izobrazba. The training of judges and lawyers is very practical.
in the form of seminars or conferences on very specific topics. Da pa temeljne pravice ne bi bile zgolj lepo doneče besede brez učinka, je potrebno ozaveščanje na vseh ravneh, kakor tudi okrepitev izvajanja določb listine v globalizaciji, ki drvi naprej in ne čaka prav nikogar. Pandemija COVID-19 je spodbudila razvoj inovacij na področju mobilnosti blaga in ljudi, so ugotavljali govorci današnje konference o urbani mobilnosti. Poleg reševanja koronske krize je pametna mobilnost eden izmed aktualnih izzivov, ki se tudi s pomočjo slovenskih inštitutov, univerz in podjetij odvijajo svetlobno hitrostjo, je bilo slišati. Pandemija COVID-19 je spodbudila razvoj inovacij na področju mobilnosti blaga in ljudi. Poleg reševanja koronske krize je pametna mobilnost ena izmed aktualnih izzivov, ki se tudi s pomočjo slovenskih inštitutov, univerz in podjetij odvija svetlobno hitrostjo. V času pandemije smo še močneje povezani z mestom, v katerem živimo in marsikdaj od nas v tem času še toliko bolj opazi prednosti in slabosti svojega kraja. Ali imamo dovolj kvalitetnih in varnih površin za hojo? Bodi si za dnevno mobilnost v službo in domov, bodi si za rekreacijo. Ali so v našem mestu dobro urejene kolesarske povezave, ki nam omogočajo, da se odpravimo po opravkih na mesto z avtomobilom, raje s kolesom in tako razbremenimo okolje in hkrati naredimo še kaj za svoje zdravje. Ministrstvo proces preobrazbe mest na poti k trajnostnemu razvoju podpira s pomočjo različnih projektov, programov in finančnih spodbud. Prav vsi si želimo živeti v zdravih mestih s kvalitetnimi javnimi površinami. Veliko zelenja, učinkovita organizacija različnih dejavnosti v prostoru. Pomemben del takih mest je celovito urejen promet na vseh ravneh in z vso potrebno infrastrukturo in informacijsko tehnologijo za upravljanje prometa in podporo uporabnikom. Pretok ljudi in blaga v mestih in med njimi pa je potrebno učinkovito upravljati, za kar potrebujemo integriran pristop. Popolna ustavitev javnega transporta je spodbudilo razvoj inovacij na področju mobilnosti, blaga in ljudi, kreiranje odprtih urbanih prostorov ter druge inicijative za ozelenitev urbane mobilnosti. Digitalne transformacije, uporaba pametne inteligence in robotizacija vodijo v smer pametne mobilnosti, ki vključuje tudi pametno infrastrukturo. Pred 10 leti, v času nastanka strategije Evropa 2020, je bil transport izpostavljen kot eden izmed sektorjev, ki najbolj vpliva na podnebne spremembe. Urbani transport je pri tem odgovoren za četrtino emisij CO2, ki nastanejo zaradi transporta, ter za skoraj 70% vseh prometnih nesreč. 10 let kasneje, marca letos, smo ugotavljali, kako si evropska mesta ob skoraj popolnem zaprtju prometa zaradi COVID krize, kako so si opomogla zaradi manjšega onesnaženja zraka. S pomočjo kohezijskih sredstev želijo v obdobju 2021 do 2027 nadaljevati trenutni proces. Načrtujejo, da bodo sredstva še naprej namenjali za izdelavo celostnih prometnih strategij, gradnjo infrastrukture za pešce in kolesarje ter postajališča javnega prevoza. Čeprav so slovenska mesta manjša od tipičnega evropskega središča, pa prav zaradi primerne velikosti predstavljajo enkratno priložnost za preverjanje inovacij v praksi. Državni zbor je danes soglasno z 81 glasovi za in obenim proti sprejel zakon o finančni razbremenitvi občin. Ta bo občinam v letu 2021 prinesel za več kot 70 milijonov evrov finančne razbremenitve. Kot je danes ocenil minister za javno upravo Boštjan Koritnik, gre za pomemben premik v finančni samostojnosti slovenskih občin. Predlog zakona, ki je bil v državni zbor vložen v času prejšnje vlade, je predvidel poseg v 9 področnih zakonov s skupnim finančnim učinkom sprememb v višini dobrih 31 milijonov evrov. Na odboru Državnega zbora za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo pa so z dopolnili, ki jih je predlagala aktualna vladna koalicija, predvideli poseg v še 3 dodatne zakone, kar občinam prinaša še dodatnih 39 milijonov evrov finančne razbremenitve.
Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je v okviru meseca znanosti pripravilo dvodnevno spletno konferenco ob zagonu novega 9. programa Evropske unije za področje raziskav in inovacij Obzorje Evropa. Raziščimo Obzorje Evropa. V 2 dneh bodo predstavniki Evropske komisije in drugi tuji govorci med drugim predstavili vse 3 stebre programa. Obzorje Evropa bo postal nov okvirni program Evropske unije za raziskave in inovacije in bo aktiven v obdobju med leti 2021 do konca leta 2027. Proces strateškega načrtovanja programa se bo osredotočil predvsem na globalne izzive in steber evropske industrijske konkurenčnosti podjetij. Po mnenju evropske komisarke Marije Gabriel je to največji raziskovalni in inovativni program v zgodovini Evropske unije, od katerega bodo imeli korist vsi Evropejci. As the last months have shown us, the challenges ahead of us will require solutions driven by research, education and innovation. Their role will be critical if we want to recover from the COVID-19 crisis in order to pursue our digital and green transitions. Evropski program bo obsegal tudi del programa za širitev udeležbe in krepitev evropskega raziskovalnega prostora. Skupna vrednost finančnih sredstev, ki bodo namenjena novim aktivnostim, bo največja do sedaj, presegla bo 100 milijard evrov. We have noticed that there is not enough funding for research and innovation in Slovenia. Second thing which we have found out is there is no a lot of links between or not enough links between research and innovation and academia and the business sector. Ministrica Simona Kustec je ocenila, da bo poseben izziv za krepitev slovenske vloge in znanja na ravni Evropske unije, tudi predsedovanje Slovenije svetu Evropske unije v drugi polovici leta 2021. Although we are still in the midst of combating one of the greatest public health crises of modern time, we need to look ahead and make sure that we are better prepared for all the future challenges of our time. Minister Počivalšek pa je izpostavil pomen raziskav in inovacij za Slovenijo. We must do our best to bring together science and innovation, to bridge the innovation gap and to stimulate introduction of new products to the market. This is the only way to catch up to USA and other developed partners with breakthrough market-creating innovations. V predhodnem obzorju 2020, ki je bil aktiven v obdobju 2014 do 2020, so bila finančna sredstva programa namenjena raziskovanju in inovacijam s ciljem ustvarjati gospodarsko rast in zagotoviti nova delovna mesta v Evropi. Skupna vrednost finančnih sredstev, ki so bila namenjena tem aktivnostim, je bila preko 80 milijard evrov. Še veliko več novic lahko preberete na našem spletnem portalu nova24tv.si. Več podrobnosti bo predstavil Aleksander Rant. Ja, Ines, prav lepo pozdravljena. Pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce, ki spremljate novice na Novi24TV. Tudi na našem spletnem portalu nova24tv.si veliko zanimivih in sočnih vsebin. Tale je sploh sočna, saj razgalja javno RTV Slovenija. Zavili so se namreč v molk, ali je bila oddaja, v kateri je Jadranka Juras izjavila, da hodijo slovenski vojaki v tujino pobijati lokalno prebivalstvo, posneta vnaprej ali je potekala v živo. Kajti, če bi bila oddaja posneta vnaprej, bi morali uredniško ta del popraviti. Pa ne zaradi tega, ker bi hoteli Jadranki Juras kaj slabega ali pa ker bi hoteli ovirati njeno svobodo govora, pač pa zato, da bi lahko voditeljica vsaj postavila vprašanje ali pa da bi pridobili vsaj nekakšno drugačno mnenje. Veliko prahu, seveda umetnega prahu, dviga odhod epidemiologa Fafangla iz strokovne skupine za COVID-19. Levi mediji poročajo o tem, kako se ni strinjal z nekaterimi ukrepi, kar je povedal dosedaj samo za Mladino in nikomur drugemu javno. Je pa dejstvo, da pač je odšel nek epidemiolog iz neke vladne strokovne skupine. Pa kaj? Pač imamo še veliko drugih strokovnjakov. Levica pač dela iz tega veliko, veliko sceno.
Medtem pa slovenska država na tujem izjemno uspešna, zunani minister v ZDA, predsednik vlade pa v Izraelu pri dveh zelo močnih svetovnih igralcih, tako da očitno bodo levičari rabili še veliko časa, da bodo dojeli, da slovenska zunanja politika v tem mandatu deluje. Veliko zanimivih drugih novic si še lahko preberete na našem portalu, tako iz Slovenije, kot iz lokalnega okolja, kot tudi iz tujine. Vabljeni, pridite na naš spletni portal, sedaj pa vračam besedo voditeljici. Aleksander, hvala. Po noči bodo padavine povsod ponehale, delno se bo zjasnilo, ponekod po nižinah bo nastala megla. Do jutra se bo od zahoda znova pooblačilo. Več o vremenu sledi po kratkih oglasih. Jutri bo oblačno, zjutraj ponekod megleno. Dopoldne bo na zahodu spet začelo deževati, dež pa se bo čez dan širil proti vzhodu. Meja sneženja bo med 600 in 900 metri nadmorske višine. Na severnem Primorskem bo zapihala šibka burja, ob morju pa bo pihal zmeren jugo. V sredo bo oblačno s padavinami, meja sneženja se bo ponekod spustila do nižin. Na Primorskem bo pihala večinoma šibka burja. V četrtek bo suho vreme. Pozdravljeni zopet v naši družbi. Sveti Nikolaj oziroma Miklavž je godoval v nedeljo, od sobote pa v krožišču pri katoliški cerkvi v Murski Soboti stoji njegov kip. Po besedah soboškega škofa Petra Štumfa gre za verski simbol, hkrati pa tudi simbol splošne dolžnosti, da smo si med seboj dobri in del pomurske identitete, s katero se želimo predstaviti vsem svetu, poroča Boris Cipot. Ob 14. uri, ko so kip svetega Nikolaja, zavetnika Murske Sobote, postavili na temelje, so se oglasili zvonovi v soboški stolnici. Po besedah soboškega škofa ordinarija dr. Petra Štumfa, ki je spremljal postavitev, je sveti Nikolaj prišel tja, kjer je skozi zgodovino ves čas bil tudi prisoten in bo ostal tudi potem, ko nas več ne bo. Ja, res je, ne samo nekako v to naše javno življenje Murske Sobote, ampak mislim, da tudi preko tega simbola, tega našega svetnika, ki je simbol dobrote tako za katoličane kot za pravoslavne, pa tudi za mnoge v civilni družbi. Vse vendar imamo po celi Sloveniji še vendar, kljub korona krizi, tudi to navado in tudi misli, kako se bomo za Miklavža obdarili. In ta kip svetega Miklavža, seveda še upam, bolj bo vstopil tudi v naša srca Pomurcev, kot seveda tudi metropole Murske Sobote. Glede na njegovo dostojanstveno figuraliko, umetniško dovršenost, izbrano lokacijo in zavidljive dimenzije kipa v krožišču ob prihodu v Mursko Soboto in do trga pred soboško stolnico pomeni, da je sveti Nikolaj pomemben lik za prebivalce prekmurske metropole in ostale Pomurce. Prav to je bilo tudi en od vodil kiparja dr. Marjana Dreva pri oblikovanju kipa svetega Nikolaja. No, osnovna ideja je izhajala iz samega izraza Nikolaja. Ne. Se pravi, v tem smislu je ta izraz prav sinonim za dogodke, ki so se leta 1919 zgodili tukaj v Prekmurju, ko se je prekmursko ljudstvo odločilo, da bo postalo pač del te Slovenije. Umeščanje kipa svetega Nikolaja v prostor je bilo po strokovni plati izjemno dejanje, priznava dr. Hugo Mavčec. Soočiti se je bilo treba s številnimi zagatami, prenekatera izhaja tudi iz preprostega dejstva, da rdečim oblastnikom v Murski Soboti, ki so si uzurpirali stoletnico priključitve Prekmurja k matici, postavitev kipa ni niti najmanj dišala. Sam potek tega postavitve danes, ki smo ga tukaj tudi deležni, ni bilo enostavno, kajti pred tem je bilo potrebno velikega timskega dela, predvsem tako pri pripravi projektov, kot pripravi dovoljenja, prav tako pa potem tudi strani samih izvajalcev, tako umetnika kot tudi samega libarja, ki je ta kip tudi oblikoval.
Na sobotni postavitvi kipa ni bilo videti uradnih predstavnikov mestne občine Murska Sobota. V uradni izjavi pred dnevi je sicer župan Aleksandar Jevšek zapisal, da pozdravlja postavitev kipa, še pred dvema letoma pa sta skupaj s svojim tedanjim direktorjem občinske uprave Srečko Đurovim skušala na vsak način onemogočiti njegovo postavitev. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala, ker ste bili tudi danes z nami. Na vrsti je oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem in Aleksandrom Rantom. Ostanite v naši družbi, želim vam prijeten večer še naprej.